župan, oba poveljnika, gospe in gospodje, ker smo na začetku leta, mi izkoristi to priložnost, da vam zaželim srečno in zdravo leto. Zdaj v času druge epidemije, v času drugega vala epidemije, proti koncu leta, dobivamo urad več in več prošen predlogov, da bi se sestavil z ljudmi po deželi, po državi in se pogovoril o razmerah, v katerih smo se znašli, da bi slišal njihove pripombe, nasvete. Sprejel sem vabilo poveljnika regionalnega štaba civilne zaščite tukaj v Postojni, tudi zato na začetku tega leta, ker tukaj praktično od začetka mojega mandata tradicionalno sodelujemo in lahko iz vsega razberem nek splošni utrip. Spomni se boste, da sem bil v času žledoloma in vse kasneje. Rad bi se zahvalil za odkritost v pogovoru. Ni dvoma, da nas ta čas epidemije preizkuša. Ljudje smo utrujeni, strpnost je na preizkušnji. Na vse to lahko odgovarjamo samo z prijaznostjo, z trudom, da se medsebojno spoštujemo, da se razumemo. Bilo je opozorjeno na problem ene krepitve zaupanja v ukrepanje, v doslednost ukrepanja, v razumljivost ukrepanja in seveda na vseh straneh v potrebno prijaznost pri sporočanju ukrepanja. Vse to nas bo v teh težkih časih, upajmo, finala soočanja z epidemijo nekako varovalo pred tem, da bi nas prevzelo malodušje. S tem si ne moremo pomagati. V tem smislu sem hvaležen vsem, s katerimi sem se dale srečal, za njihovo izredno zavzeto delo, za njihovo dobroto, za njihovo solidarnost in seveda tudi, tukaj moram reči obema poveljnikoma, za njihovo profesionalnost. Kot predsednik republike ne morem najti pravih besed, da bi se zahvalil dovolj iskreno in prav vsem, ki v prvih vrstah skrbijo za to, da se branimo pred širjenjem tega virusa in njegovimi posledicami. Pa tudi civilna zaščita je med njimi. Vsi ti si zaslužijo izraze našega občudovanja. Mi bomo seveda najbolj pomagali, če in kolikor bomo spoštovali ukrepe. Tako da upam, bilo je rečeno, da je bila to zelo odkrita diskusija, da bom znal in uspel v pogovoru z drugimi odločevalci, s katerimi sem dnevno v kontaktu, preneste te občutke, ki so vendarle, na koncu moram reči, pri vseh, vendarle polni upanja. So zelo iskreni, tukaj ne čutim strahu, ampak vidim pa veliko skrbi. In s tem je treba znati zdaj ravnati. Smo v nekem finalu soočanja z epidemijo in zdaj bo treba zbrati skrajne moči, si pomagati, se razumeti, se spoštovati in za prijaznostjo komunicirati za to, da rešimo problem, ki je skupaj. Kolegi, zadovoljstvo, imeli smo to priliko, da pozdravimo predsednika, ampak da mu iznesemo tudi tisto, ker tudi mi smo ljudje, tisto našo notranjost, s katero se vsaki dan soočamo, tudi mi smo včasih v drugačnih pogledih in krizah in to možnost smo danes imeli. Velika zasluga ni naše delo, največja zasluga so naši ljudje, Primorci in Notranjci, na katerih temeljimo pomoč, zaščita in reševanje, zdravstveni delci, socialni, vendar, to je spoštovani predsednik. Če ne bi na drugi strani imeli takih ljudi, ki so tudi Primorci in Notranjci predstavljajo medije, ta uspeh ne bi bil tak. Iskrena hvala vam, novinarke, novinarji, da ste bili naši sodelavci in da nam pomagate
pri sporočanju in pa tudi ozveščanju javnosti, da živimo v nekem trenutku, katerega moramo vsi skupaj stopiti na eno stran in ta stran je edina skupna. In tukaj tudi v slovenskem merilu so novinarji, novinarke, naši sodelavci, z njimi se srečujemo vsak dan in njim gre zelo velika zahvala vam, spoštovani novinarke, da smo v to regijo postavili pa eno najbolj uspešnih tudi pri zaviranju prenosa možnosti. Hvala vam iskreno. Jaz se tudi pridružujem tem, lep pozdrav seveda vsem skupaj, tem besedam Sandiju. Tudi z vašo pomočjo, prej ste šli zadnja debata je tekla v smeri, da je komuniciranje zelo, zelo pomembno. Jaz mislim, da z enim pravim komuniciranjem lahko tudi pripričamo ljudi, da bo ta odstotek tisti, ki bi se cepili, dosti višji, kot je v tem trenutku. Ker je to seveda dobro, ne samo za nas, ampak za ostalo družbo, če poskrbimo za samo zaščito. Danes smo se tukaj dobili z predsednikom na povabilo regijskega štaba, se je odzval gospod predsednik, obiskal Postojno, pa ne Postojno kot Postojno, pač pa kot regijski štab, ki pokriva regijo in pa tudi nekatere kraške občine, da s predsednikom malo predstavimo delovanje, situacijo. Mislim, da je bila najbolj pomembna zgodba tista, v kakšni situaciji so občani v tem trenutku. In sicer v zelo, bom rekel, nizkem psihofizičnem stanju, če se tako izrazim. Skratka, nekateri so res obupani. Ta zgodba se vleče že precej dolgo, 3/4 leta. Moramo vedeti, da nekateri so zaprti med štirimi stenami. Govorim o ljudeh, ki imajo tudi gibalne težave. Večkrat smo opozarjali tudi preko občinskega in regijskega štaba ljudi, da naj bodo človeški do tistih, ki so v njihovi bližini. To pomeni, da naj skrbijo za njih, naj se pogovarjajo z njimi, naj jim posvetijo delček svojega časa, ker je iz dneva v dan več takih, ki so nekako, lahko rečem, obupani. In zato je zelo pomembno, še enkrat povem, zelo pomembno je, da komuniciramo z ljudmi na en prijazen način, da jih spodbujamo, ker jaz sem prepričan, da verjetno tudi s cepivom, z veliko pomočjo cepiva, bo tega enkrat konec, ampak ne bo to konec v mesecu dveh, pač pa verjetno bo trajalo še nekaj časa. Posledično ni samo psihofizično stanje, ampak posledično gospodarstvo tone, in zato je zelo pomembno, da čim prej presečemo, končamo to pandemijo, to zgodbo in se vrnemo nazaj v običajne tokove življenja, ker s tem bomo tudi potem zaprli ta krog našega življenjskega stila, življenjskih navad in zaživeli zopet normalno. In tudi takrat bo Center za socialno delo imel veliko, veliko manj dela, kot ga ima danes v tem trenutku. Tako da hvala predsednik še enkrat za ta obisk, za spodbudne besede, za spodbudo. In se tisto, kar smo govorili, je več ali manj splošno znano, ampak vseeno, prenesete naprej. Hvala. Poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije, gospod Srečko Šestan. Dobro. Hvala lepa za besedo. Tudi jaz bi se predsedniku seveda zahvalil za ta obisk. Morda ga bi bilo potrebno ponoviti tudi v kakšni drugi regiji, ki je še bolj, bom rekel, kritična ali pa izpostavljena, kot je ta notranjska po našem imenovanju. Jaz sem pripričan, da je predsednik dobil en vpogled in vtis, tudi sam je izrazil, da je bil presenečen nad odkritostjo vseh tistih, ki smo mu nekaj povedali, nekateri seveda tudi potožili, tako da jaz verjamem, da bo uporabil vso svojo spretnost in tudi moč, ki jo ima, da bo te naše želje, izkušnje, predloge, kako plasiral tam, kamor je potrebno. Tako da jaz še enkrat hvala njemu, hvala regijskemu poveljniku Sandiju, ki je to organiziral, in pa seveda hvala vsem vam, ki se srečujemo kakšnih lepih, ki jih je redko, ali pa manj, pa tudi takšnih, no, ta današnji ni slab dogodek. Tako da hvala tudi vam za vse vaše poročanje, vašo pomoč. Seveda včasih smo tudi jezni na vas, ampak tudi to je del posla. Hvala lepa.